Odgovor je jasen, da. Foglove kapljice z smetliko lahko uporabljamo tudi, ko imamo že vstavljene kontaktne leče. Nimajo namreč konzervansov, so v posebni embalaži, ki zagotavlja sterilnost kapljic za oči kar 6 mesecev po prvi uporabi, kar je zelo praktično, predvsem takrat, kadarkoli želimo te kapljice uporabljati skozi daljše obdobje, jih imamo v torbici, v žepu, kakorkoli in nam pridejo prav. Vedno samo ena kapljica v vsako oko, predvsem tam, kjer imamo težave in na ta način kompenziramo težave s suhimi, utrujenimi, zdražljivimi očmi, ki so lahko težava našega vsakdanjega, še posebej v večernem času, ko so oči že malo utrujene od gledanja, pretirane uporabe morda ekranov in podobno. Farmedika, vaš partner pri zdravju.